so na vrsti. Zdaj se pije zdravljica vaša, vino Štup. Ljubezni domačije, nobeden naj vam ne usmrti strup. Ker zdaj vas, kakor nas, jo srčno brani kliče čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočaka dan. Ko da sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan. Ko rojak prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo majak. V zadnje še prijatelji, kozarce zase dvignimo. Ki smo zato se zbratili, ker v srcu dobro mislimo. Dokaj dni naj živi vsak, kar nas dobrih je ljudi. Dovolite?